Evo, zgleda, da smo live. Lepo pozdravljeni. Jaz sem Lucija Tacer, mladinska delegatka pri OZN in dobrodošli na zaključnem dogodku pogovorov o ciljih trajnostnega razvoja. To poletje sem imela priložnost, da sem spregovorila z številnimi mladimi o njihovem delovanju na vseh 17 področjih ciljev trajnostnega razvoja in res mi je bilo zanimivo slišati na kakšne različne načine ste mladi aktivni in pa vaša mnenja o teh problematikah. Preden danes začnemo, bi se zahvalila Mladinskemu svetu Slovenije, katerega člani in vodstvo so mi bili v veliko pomoč pri organizaciji teh dogodkov, tako tehnično kot s svojimi dobrimi idejami. Tudi zahvala mladinskemu delegatu, bivšemu Patriku Boletu, ki je veliko prispeval pri iskanju sogovornikov. In pa seveda tudi ena velika zahvala vsem vam, ki ste se udeležili pogovorov in ste si vzeli čas, da se pogovarjate z mano na 45 minut. Tako da hvala vam vsem, da ste omogočili ta projekt. Danes s tem zaključnim dogodkom bomo imeli dva dela. Prvi del bo sestavljen iz predstavitev strani državnih institucij in njihovem delu na področju ciljev trajnostnega razvoja. Najprej bo spregovorila gospa Špela Rotar iz kabineta ministra službe vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, potem magistrica Nataša Adlešič-Barba, vodja sektorja za razvojno sodelovanje in humanitarno pomoč z ministrstva za zunanje zadeve. Na koncu je bil planiran še planirana predstavitev Gašperja Hrastja iz urada za UNESCO, ampak nažalost mi je bilo sporočeno, da ne bo utegnil, tako da pride namesto njega Luka Hiti, ki je predsednik mladinske sekcije pri Društvu za Združene narode Slovenije in bo predstavil njihovo delovanje na področju ciljev trajnostnega razvoja. V drugem delu, ki pa ne bo več uživo, ker bomo tudi delali v skupinah in ne bi bilo možno to prenašati, bo pa dana možnost vam, mladim, da delite svoje ideje o našem nadaljem sodelovanju in pa tudi o vključevanju mladih na področju teh tem. Tako da zdaj, brez odlašanja, bi kar začeli. Hvala tudi našim gostom, ki so si danes vzeli čas in gospa Špela Rotar, vam kar predajem besedo. Hvala lepa. Najprej bi se rada zahvalila za povabilo na pogovore o trajnostnem razvoju. Slovenija je v uresničevanju ciljev trajnostnega razvoja v okviru agende za trajnostni razvoj do leta 2030 predana že od samega začetka. Slovenija prihodnost je skupnost, država, ki ohranja svojo zeleno podobo, čisto naravo, pitno vodo ter številne naravne habitate. Na drugi strani pa je to družba znanja, novih tehnologij in družba z visoko kulturo bivanja, pri čemer njen razvoj temelji na pravičnosti in solidarnosti, ki vsem zagotavlja enake izhodiščne možnosti. Prednost Slovenije je, da daje velik poudarek socialni razsežnosti trajnostnega razvoja in sicer za ukrepi na različnih področjih, ki prispevajo k kakovosti življenja. Naprimer, brezplačen prevoz v šolo za osnovnošolce, znižane cene vozovnic za dijake in študente, subvencioniranje bivanja in prehrane v vrtcih, prehrane v šolah na vseh stopnjah, na novo uveden brezplačen medkrajevni prevoz za upokojence, prispevek Slovenije v boju proti revščini na globalni ravni. Glede zagotavljanja dostopa do čiste vode in trajnostnega gospodarjenja z vodnimi viri premore Slovenija visoko kakovost pitne in kopalne vode in si aktivno prizadeva za zagotavljanje pitne vode preko urejenih vodnih sistemov vsem prebivalcem, ter da kar 60% države pokriva gozd, kar pomembno pripomore tudi k dejstvu, da ima Slovenija bogato biotsko raznovrstnost in neokrnjeno naravo. Svoje privrženosti trajnostnemu razvoju Slovenija ne izkazuje zgolj v političnem smislu. Ta se zrcali predvsem v usklajenem delovanju in povezovanju različnih deležnikov. Četudi je priprava prostovoljnega nacionalnega pregleda proces, ki ga vodi država, je Slovenija van poleg ministrstva vključila tudi številne druge deležnike. S posebno pozornostjo smo prisluhnili tudi mladim ter predstavnikom ranljivih in marginaliziranih skupin.
Naprimer, v sodelovanju z Mladinskim svetom Slovenije je bil izveden posvet z mladimi. Ta je omogočil, da smo pridobili uvid v razmisleke mlajših generacij o vsebinah posameznih ciljev trajnostnega razvoja. Skozi izčrpno razpravo smo prišli do oblikovanja priporočil za prihodnje delovanje Slovenije na področju trajnostnega razvoja. V poročilo smo vključili izzive in primere dobrih praks, ki so jih izpostavili mladi. Še pred posvetom smo prav tako izvedli spletno anketo z mladimi, ki je pokazala, da so jim na področju trajnostnega razvoja najbolj pomembne naslednje tematike. Lokalno pridelana hrana, tesnejše sodelovanje med izobraževalnimi institucijami in gospodarstvom, hiter in ugoden javni prevoz, varovanje narave, trajnostna mesta in podnebni ukrepi. S sodelovanjem smo uspeli zgraditi trdno vez med državnimi in nedržavnimi deležniki, ki služi pretoku in izmenjavi informacij. Vsekakor pa se zavedamo, da je za ohranjanje plodnega odnosa potrebno njegovo redno vzdrževanje, za kar si bo Slovenija prizadevala z nadaljnim transparentnim vključevanjem vseh relevantnih deležnikov v procese implementacije agende 2030. Slovenija si s konsistentnimi in strateško naravnanimi politikami prizadeva tlakovati pot trajnostnemu razvoju. Ključne vrednote razvoja, ki jih pri tem izpostavlja, so ustvarjalnost, bogata kulturna dediščina, znanje in raznolikost, njihov skupni imenovalec pa je kultura. Kultura je gibalo mnogih razvojnih procesov, vpliva na podjetništvo, nove tehnologije in turizem ter v gospodarstvo vnaša ustvarjalnost in inovacije. Povezana pa je tudi s socialno dimenzijo. Ponuja orodja za boj proti revščini, širi zmogljivosti in priložnosti ranljivih skupin, pospešuje odpornost ter povezano skupnosti, spodbuja medkulturni dialog, reševanje konfliktov in enakost pravic. Za namen nadaljne konkretne implementacije bo Slovenija do konca leta 2030 pripravila vsaj še en prostovoljni nacionalni pregled doseganja ciljev trajnostnega razvoja, ki ga bo pripravila in predstavila na zasedanju političnega foruma za trajnostni razvoj na visoki ravni, predvidoma v letu 2030. Bo Slovenija v pripravi tretjega prostovoljnega nacionalnega pregleda izkoristila priložnost za pregled doseganja in povezanosti med razvojnimi cilji nacionalne strategije in cilji trajnostnega razvoja, ki so vanje vključeni. Bo Slovenija še naprej aktivno sodelovala v delovni skupini Sveta Evropske unije za agendo 2030, ki bo v drugi polovici leta 2021 tudi predsedovala. V nadaljevanju vas bom s prezentacijo popeljala skozi vseh 17 ciljev trajnostnega razvoja. Samo da. Me slišite, pa vidite? Slišite? Ja. Dobro. Slovenija je prvi prostovoljni nacionalni pregled predstavila leta 2017 in kot ena izmed prvih držav na svetu sprejela nacionalni strateški dokument za razvoj, strategijo razvoja Slovenije 2030. V njem so smiselno vključeni globalni cilji trajnostnega razvoja. Leto smo na visokem političnem forumu za trajnostni razvoj na sedežu OZN predstavili svoj drugi nacionalni prostovoljni pregled. Prvič smo poročali v letu 2017. Kot nacionalni koordinator dosjeja Agenda 2030 je služba Vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko tudi tokrat vodila pripravo poročila. Drugi pregled doseganja ciljev ima dve izbrani prioritetni področji – demografske spremembe in nizkooglično krožno gospodarstvo. Prikazuje napredek, ki ga je Slovenija naredila od leta 2017. Kljub kratkemu časovnemu obdobju, med poročiloma smo veseli, da na skoraj vseh področjih beležimo napredek. Napredek je razviden iz poglavij po posameznih 17 ciljih trajnostnega razvoja, ki jih sestavljajo trendi izbranih kazalnikov, podprti zakonodajnimi spremembami, ukrepi in drugimi aktivnostmi ter projekti, ki jih Slovenija izvaja z namenom doseganja zavez. Prav tako poglavje vsebujejo priporočila mladih in primer dobre prakse.
Za cilj ena, brez revščine, naprimer, smo kot primer dobre prakse navedli energetsko sanacijo domov. Za cilj dva, brez lakote, pa zeleno javno naročanje. V poglavjih pa so navedene tudi aktivnosti Slovenije v okviru zunanje dimenzije agende 2030, ki se kažejo predvsem v obliki mednarodnega razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči. Na cilju 3, zdravje in blaginja, se je stopnja umrljivosti zaradi samomora v 3 letih zmanjšala iz 16,46 na 13,82 na 100 tisoč prebivalcev. Na cilju 4, kakovostno izobraževanje, smo kot primer dobre prakse navedli po kreativni poti do znanja. Na cilju 5, enakost spolov, nas veseli, da se je v 3 letih delež žensk na vodstvenih položajih dvignil iz 22,9 na 24,7%. Pri enakopravnosti spolov stojimo na stališču, da je treba v vseh javnih sistemih stremeti za enakopravno zastopanost tako žensk kot tudi moških. Pri zastopanosti na nivoju voljenih funkcij je pomembno, da se omogoči enakopravnost pri kandidiranju. Na to je izbira na volitvah, da pri volivkah in volivcih. Sedanja ureditev to zagotavlja. Ostale je v rokah volivcev oziroma ljudi. Odločitev ljudi mora še naprej ostati svobodna, se vam ne zdi. Ne moremo predpisati, da je samo zaradi zagotavljanja enakopravne zastopanosti potrebno voliti žensko predstavnico ali moškega predstavnika. Se vam ne zdi, da bi to pa res bilo diskriminatorno. Obenem pa se postavlja vprašanje, zakaj na primer pravosodje in šolstvo nista več zanimivi področji za moške. V letu 2018 so ženske predstavljale skoraj 79% zaposlenih sodnic in 75% zaposlenih v izobraževanju. Kaj lahko storimo, da postanejo ti poklici privlačnejši za moške? Da nadaljujem. Za cilj 6, čista voda in urejene sanitarije, smo kot primer dobre prakse navedli projekt Varuj vodo. Pri cilju 7, dostopna in čista energija, nas veseli, da je delež gospodinjstev, ki si ne morejo privoščiti primerno ogrevanega stanovanja, padal iz 7 na 4%. Kot primer dobre prakse na cilju 8, dostojno delo in gospodarska rast, smo navedli aktivno politiko za poslovanje. Na cilju 9, industrija, inovacije in infrastruktura, smo na indeksu digitalnega gospodarstva družbe napredovali iz 19. na 15. mesto. Relativna vrzel revščine, tveganja revščine na cilju 10, zmanjševanje neenakosti, pa je padla iz 20,3 na 17,5%. Cilj 11, trajnostna mesta in skupnosti, izpostavljenost urbanega prebivalstva, onesnaženju zraka s pražnimi delci, se je zmanjšala izpostavljenost ljudi tako PM10 kot tudi PM2,5 delcev. Cilj 12, odgovorna poraba in proizvodnja, pa smo navedli primer dobre prakse kot mrežo centrov ponovne uporabe. Na cilj 11, podnebni ukrepi, smo kot primer dobre prakse predstavili celovit strateški projekt razogličenja Slovenije preko prehoda v krožno gospodarstvo. Na cilju 14 nas veseli, da so vse vode v Sloveniji ostale odlične kakovosti. Na cilju 15, življenje na kopnem, se je povečal indeks ptic kmetijske krajine, umrljivost zaradi napadov, na cilju 16, mir, pravičnost in močne institucije, pa je padla iz 0,75 na 0,69. Na cilju 17 pa smo kot primer dobre prakse navedli makroekonomsko fiskalno modeliranje ECOWAS. Ne nazadnje, v luči pandemije COVID-19 je bilo poročilo skladno s pobudo OZN dodalo tudi poglavje o uspešno koordiniranem odzivu Slovenije na COVID-19 in navezava na agendo 2030. V zaključku poročila so izpostavljeni še nekateri izzivi za nadaljno implementacijo agende 2030 v Sloveniji, ki so obnovljivi viri energije, emisije toplogrednih plinov iz prometa, nezmožnost oziroma omejeno zbiranje statističnih podatkov razčlenjenih po osebnih okoliščinah in narodnosti, potreba po digitalizaciji vseh področij družbenega življenja, previsoka stopnja centraliziranosti države,
tako v smislu centraliziranosti državnih institucij, kot tudi v smislu odločevalskih procesov. Če tudi živimo v času, ko je spoprijemanje s številnimi izzivi in negotovostjo postalo naša realnost, pa se Slovenija zaveda, da mnogi razvojni izzivi poleg nevarnosti prinašajo tudi nove priložnosti. Slovenija je del globalnega sveta, zato verjamemo v prenašanje zelenega navdiha iz ene generacije v drugo in ambiciozno vstopamo v desetletje konkretnih ukrepov za trajnostni razvoj. Hvala. Hvala lepa za to izčrpno predstavitev, gospa Špela Rota, res se zahvaljujemo in nekaj bi še dodala, kar sem prej pozabila reči, tisti, ki ste udeleženci, če imate kakšno vprašanje, mogoče lahko napišete na chat in če bomo vmes imeli čas in če bodo naši gosti še z nami, potem mogoče lahko kaj naslovimo kakšne teme. Zdaj bi pa povabila še magistrico Natašo Adlešič-Barba za njeno predstavitev. Hvala. Veseli me, da lahko sodelujem na današnjem zaključnem dogodku, ki zaokrožuje pogovore o ciljih trajnostnega razvoja, ki jih v minulih mesecih po spletu opravila naša mladinska delegatka v OZN. Menim, da imajo takšni grosrod pobude, ki nastanejo izven institucij, še večjo težo in so toliko bolj hvalevredne, ker izhajajo iz državljanov samih. Ravno prejšnji teden smo poslušali posvet o SDG-jih, ki ga je pripravil Zavod Povod, tudi ob sofinanciranju Ministrstva za zunanje zadeve in pa Evropske komisije, in ki je bil usmerjen v uresničevanje ciljev iz agende 2030 na nacionalni ravni, torej v Sloveniji. Danes bi se nakratko dotaknila naslednjih tem, s katerimi se ukvarjamo na Ministrstvu za zunanje zadeve. In sicer pomen agende in kako je nastala, kako na ministrstvu cilje prevajamo v naše dejavnosti mednarodnega razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči, ter kako pomagamo dosegati cilje iz agende 2030 po svetu. Ter seveda, kako spremljamo uresničevanje agende po svetu in v mednarodnih organizacijah. Vrnimo se v leto 2015, ko je bila agenda sprejeta. Pogajanja o agendi so bila dolgotrajna in so se začela že leta 2012. Slovenija je v letih aktivno sodelovala in pomembno prispevala na podlagi sprejetih izhodišč, s katerimi je bil seznanjen tudi državni zbor. Na najvišji ravni se je udeležila tudi splošne razprave na vrhu OZN o trajnostnem razvoju leta 2015, ko je bila agenda sprejeta in tudi so predsedovala enemu izmed panelov, ki je naslavljal vprašanje revščine in lakote. Premalo se zavedamo, da se pogajanja v Združenih narodih med 193 državami članicami naporna in da so še posebej glede tako kompleksnih dokumentov, kot je agenda, težko dosega soglasje. Zato agenda velja za zgodovinski dogovor svetovnih voditeljev, ki potrjuje njihovo odločnost in odgovornost za bolj učinkovito naslavljanje svetovnih razvojnih izzivov. Agenda se od drugih dokumentov razlikuje oziroma je njena glavna odlika, da je univerzalna, konkretna in da v ospredje postavlja posameznega človeka in zaščito našega planeta, ter da je usmerjena v ustvarjanje dostojnega življenja za vsakogar. Kako pomagamo drugim dosegati cilje iz agende 2030? Med 17 cilji trajnostnega razvoja se zadnji nanaša na partnerstva za doseganje ciljev trajnostnega razvoja. Del tega je tudi zaveza za uradno razvojno pomoč, ki jo države uresničujejo preko mednarodnega razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči. Naloga vsake države je, skladno s svojimi prioritetami in zmožnostmi, prevzema svoj del odgovornosti za zagotavljanje mednarodne varnosti, stabilnosti in razvoja. Slovenija kot razvita država in od leta 2004 kot donatorica prispeva k prizadevanjem mednarodne skupnosti za odpravo revščine, bolj uravnoteženi mednarodni razvoj
in uresničevanje ciljev trajnostnega razvoja v manj razvitih delih sveta. Zdaj, če sem najbolj konkretna, če agenda 2030 v cilju 17 med drugim poziva k izpolnjevanju zaveze mnogih razvitih držav glede namenitve 0,7% bruto nacionalnega dohodka za uradno razvojno pomoč ter 0,15% do 0,20% najmanj razvitim državam. Slovenija je kot del EU v pripravah na tretjo konferenco o financiranju za razvoj, ki je potekala prav tako leta 2015 v Addis Abebi, sprejela časovno opredeljeno zavezo glede uradne razvojne pomoči in sicer si bo v časovnem obdobju agende, se pravi do leta 2030, prizadevala povečati uradno razvojno pomoč na 0,33% BND. Zdaj, uradna razvojna pomoč se je v letu 2019 glede na leto prej zvišala za 9% oziroma za 6 milijonov evrov na 77 milijonov evrov, kar predstavlja 0,16% bruto nacionalnega dohodka. Največ razpoložljive dvostranske pomoči Slovenija še naprej zagotavlja državam Zahodnega Balkana, sledijo pa države evropskega sosedstva. Države podsaharske Afrike Slovenija podpira predvsem preko mednarodnih organizacij, katere članica je. Z dvostranskimi aktivnostmi pa tja usmeri približno 500 000 evrov letno. Tudi v letu 2019 skoraj 2/3 uradne razvojne pomoči predstavlja večstransko oziroma multilateralno uradna razvojna pomoč. To je tista, ki se namenja preko članstva Republike Slovenije v mednarodnih organizacijah, ki delujejo tudi na področju razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči. Med drugim EU, OZN, skupina Svetovne banke in tako dalje. Preostanek, to je ta dvostranska razvojna pomoč, pa je zelo raznolika in usmerjena predvsem v kakovostno izobraževanje, dostop do pitne vode in sanitarne ureditve, ter v podporo odprtim in miroljubnim družbam ter dobremu upravljanju v partnerskih državah. Akcijski načrt za postopno rast ODE, spravi uradne razvojne pomoči, bi morali v skladu z zavezo sprejeti v državnem zboru marca 2018, vendar pripravljeni osnutek doslej ni bil sprejet. Predvideval pa je dodatnih 10 milijonov evrov letno za uradno razvojno pomoč, kar bi nekako vodilo do 185 milijonov evrov oziroma 0,26% BND do leta 2030. Zdaj, Ministrstvo za zunanje zadeve je nacionalni koordinator mednarodnega razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči v Sloveniji. Ne glede na omejitve, s katerimi se soočamo, od finančnih, pa vse do dejstva, da ima Slovenija v državah prejemnicah le malo svojih predstavništev, se pravi veleposlaništev, smo v 16 letih, odkar smo donatorice, sodelovali z več kot 80 državami. Podprli smo preko 200 uspešnih razvojnih in humanitarnih projektov slovenskih nevladnih organizacij, ter s humanitarnimi prispevki pomagali zagotoviti nujno pomoč prizadetim v več kot 50 različnih humanitarnih krizah. Po sprejetju agende 2030 smo tudi našo strategijo, ki je bila sprejeta 2018, izgradili na ciljih trajnostnega razvoja. Ta naša strategija predvideva koncentracijo razvojnega sodelovanja in humanitarne pomoči na omejeno število osebin, saj razpršenost delovanja predstavlja tveganje za učinkovitost pomoči. Prioritetni SDG naše strategije so SDG 8, 16, 12 in 13. Se pravi, 8 govori o dostojnem delu, ter trajnosti in vključujoči gospodarski razvoj v partnerskih državah, zaposlitvene možnosti za ženske in mlade, ter razvoj mikromalih in srednjih podjetij v partnerskih državah. 16 govori o razvoju dobrega upravljanja in vladavine prava, vključno s podporo vzpostavitvi učinkovitih, odgovornih in preglednih institucij. SDG 12 govori o trajnostnem gospodarjenju z naravnimi viri in njihovo učinkovito rabo, predvsem v podporo prehodu v tako imenovano krožno gospodarstvo, kjer poskušamo kakšne prakse, ki jih imamo v Sloveniji, prenašati na partnerske države.
Glede SDG-ja 13 pa seveda si prizadevamo za izmanjševanje izpustov toplogrednih plinov in prilagajanje podnebnim spremembam v partnerskih državah. Enakost spolov in varovanje okolja sta opredeljena kot presečni temi, kar pomeni, da morajo vse dejavnosti v razvojnem sodelovanju humanitarni pomoči, ki jih financira vlada Republike Slovenije, prispevati tudi k izboljšanju stanja na omenjenih dveh področjih. Strategija sicer predvideva tudi koncentracijo v geografskem smislu na prednostno območje Zahodnega Balkana, seveda s posebnim poudarkom na dveh programskih državah, kot sta Črna Gora in Severna Makedonija, in potem tudi evropskega sosedstva in podsaharske Afrike s poudarkom na najmanj razvitih državah. Strategija sledi časovnemu okviru agende 2030, kar pomeni, da je do takrat veljavna. Na ministrstvu menimo, da za uresničevanje agende 2030 lahko veliko naredimo tudi kot posamezniki in družba, zato sredstva namenjamo tudi za ozaveščanje o ciljih trajnostnega razvoja. Zato tudi sodelujemo na takšnih dogodkih, kot je ta. Ob sprejemu agende 2030 smo ta dokument prevedli v slovenščino in izdali v knjižni obliki. Z namenom ozaveščanja širše javnosti o ciljih trajnostnega razvoja smo organizirali razne dogodke in financirali več projektov, ki jih izvajajo predvsem nevladne organizacije. Ti projekti vključujejo organizacijo dogodkov, seminarjev in delavnic, ozaveščevalne kampanje, pripravo publikacij o ciljih. Naprimer, Društvo za Združene narode za Slovenije je ob zaključku projekta Vstani in ukrepaj, prihodnost, ki jo želimo, ki ga je sofinanciralo naše ministrstvo, izdalo publikacijo Cilji trajnostnega razvoja, prihodnost, ki jo želimo. Platforma Sloga pa je v okviru projekta z globalnim učenjem do globalnih ciljev, ki ga je prav tako financiralo naše ministrstvo, izdalo publikacijo z globalnim učenjem do globalnih ciljev. Med uspešnimi kampanjami ozaveščanja o ciljih trajnostnega razvoja bi izpostavila še projekt Najboljše novice sveta, v katerem sodelujemo že 6. leto. V zadnjih letih ta projekt koordinira Sloga. Najboljše novice sveta se osredotočajo na cilje trajnostnega razvoja in so izvrstna priložnost ozaveščanja širše javnosti o pozitivnih zgodbah, predvsem kako v okviru mednarodnega razvojnega sodelovanja prispevamo k uresničevanju ciljev v državah v razvoju. Veseli nas tudi, da prav tako že več let sodelujemo pri natečaju Evropa v šoli, v katerem vsako leto sodelujejo številni mladi v osnovnih in srednjih šolah. Vsebina natečaja se že vrsto let nanaša na cilje trajnostnega razvoja. V lanskem šolskem letu se je naprimer na cilj 13, to so podnebne spremembe, v tem šolskem letu pa bodo mladi ustvarjali na temo zagotavljanja trajnostnih načinov proizvodnje in porabe, kar vključuje 12. SDG. V lanskem letu smo se pridružili tudi kampanji Evropske komisije 2030 SNAV. V številnih evropskih državah in tudi v Sloveniji smo s pomočjo interaktivnega zidu, ki ga je pripravila Evropska komisija, sodelovali na poletnih festivalih in ozaveščali udeležence o ciljih trajnostnega razvoja in aktivnostih EU za doseganje le-teh v državah v razvoju. V Sloveniji smo tako sodelovali na festivalu Metal Days v Tolminu. Sodelovanje na množičnih festivalih v letošnjem letu žal ni mogoče. Načrtovali smo, da bi bili na Kolpa Castle Music Festival in pa na Gori Roka. Vendar bomo namesto tega skupaj z Evropsko komisijo o ciljih trajnostnega razvoja ozaveščali s pomočjo manjšega zidu, ki omogoča interaktivno spoznavanje ciljev manjšim skupinam. Zid je danes prispel k nam, je prenosen in želimo si, da bi ga lahko videlo in preizkusilo čim več mladih, pa tudi ostalih. Zato ga z veseljem delimo z vami oziroma z vsemi, ki jim bo zid v pomoč pri promociji agende 2030 oziroma ciljev trajnostnega razvoja. Zid je drugače za mano postavljen.
Naše ministrstvo in diplomati na misijah, predvsem v New Yorku, spremljajo in sodelujejo pri oblikovanju politik v zvezi z agendo 2030 v mednarodnih organizacijah. Kot zadnji tak dogodek ne omenim nastop predsednika Pahorja 18. septembra letos v Združenih narodih na temo SDG Moment. Dogodek na najvišji ravni je bil namenjen pregledu izpolnjevanja ciljev trajnostnega razvoja 5 let po sprejetju agende 2030 in nekakšen uvod v akcijsko desetletje, ki je pred nami. Na njem je nastopilo zgolj 23 predsednikov vlad držav, tistih, ki so bili izbrani na podlagi zavezanosti in angažiranosti izpolnjevanja SDG-ov. Med njimi tudi Slovenija, ki je že 2-krat opravila prostovoljni pregled nacionalnega uresničevanja agende. Nastop predsednika je ponovno utrdil ugled Slovenije kot države, ki uspešno izvršuje cilje trajnostnega razvoja in se je pripravljen dodatno angažirati pri uveljavljanju teh ciljev doma, kot tudi v okviru mednarodnih skupnosti. Preko mednarodnih organizacij in Ministrstvo za zunanje zadeve spremlja tudi uresničevanje agende po svetu. Ravno na omenjenem dogodku so bili predstavljeni zaskrbljujoči podatki. Pandemija koronavirusa je dodatno ogrozila napredek doseganja ciljev. Po podatkih OZN je svet na dobri poti, da izpolni 6 ciljev. Nekje na pol poti jih bo ob sedanjih trendih ostalo še 6. Pri 5 pa nazaduje. Za veliko dodatno oviro se je izkazala pandemija. Naprimer, SDG 1, odprava revščine, kazalo je, da se bo ta do leta 2030 znižala in bo v njej živelo 6% prebivalstva. Cilj sicer ne bi bil izpolnjen, ampak potem se je leta zaradi posledic pandemije revščina spet povečala, sploh prvič po letu 1998. Med cilji, ki jim kaže dobro, so splošen dostop do pitne vode in sanitari ter elektrike, zmanjševanje razlik med spoloma, dostop do izobrazbe, najslabše gre skrbel za čisto okolje, odpravljanjem splošne neenakosti in pa lakote. Zasedanje je pokazalo, da so potrebni hitri in učinkoviti ukrepi za zmanjševanje revščine in neenakosti, za boj proti podnebnim spremembam in za enakost spolov. Gre za cilje trajnostnega razvoja, katerih uresničevanje ne napreduje kljub temu, da so rešitve znane. Generalni sekretar OZN je zato voditelj pozval predvsem, da premorejo politično voljo za spremembe. Nobena nova ugotovitev ni, da je pandemija pokazala, da je multilateralizem edino sredstvo, ki omogoča, da se tako globalne izzive lahko uspešno rešuje s skupnimi močmi. Slovenija bo zato še ukrepila dejavnosti v podporo multilateralizmu in seveda agendi 2030. Hvala. Hvala lepa za vašo predstavitev. Res zanimivo vse te projekte, ki ste jih izpostavili in veselim se morebitnega sodelovanja v prihodnje. Zdaj bi šli pa še na našega zadnjega gosta. Kot sem prej omenila, Gašperja Hrastlja iz Urada za UNESCO danes ne bo, ampak je tukaj Luka Hiti iz Društva za Združene narode. Pozdravljen, Luka, in ti kar predajem besedo. Žujo, hvala. Tako kot je Lucija že rekla, jaz sem iz Društva za Združene narode, trenutno sem predsednik mladinske sekcije. Bo pa predstavitev malenko skrajša ravno zaradi tega, ker Gašperja pač ni. Jaz bom danes predstavil UNESCO mladinsko platformo, ki se je začela leta 2012, leta 2015 pa je prišla pod okrilje Društva za Združene narode. Gre za projekt, ki stremi k neposredni vzgojni in izobraževalni povezanosti mladih z UNESCO. Zdaj bom kar izpostavil, recimo, temelji na 5 glavnih stebrih in sicer to so izobraževanje in vzgoja, opolnomočenje mladih, kulturno udejstvovanje in pa mednarodne aktivnosti ter nacionalni projekt Pride.
Je res, da letos je bilo malenkost drugače, vse skupaj ravno zaradi tega, ker je bil tudi koronavirus, tako kot pač posod druge. Spodbujamo recimo tudi mladi, da se udeležujejo kakšnih mednarodnih dogodkov in jih tudi pri tem financiramo, ampak pač letos to ni šlo. Se pa večinoma UMP drugač izvaja v šolah. In sploh v šolah, ki imajo pravzaprav, mislim, da je 10 šol v Sloveniji, ki so UNESCO šole in tam se izvaja večina teh aktivnosti, se pravi, recimo na temo ciljev trajnostnega razvoja, človekovih pravic, medkulturnega dialoga in pa kulturne dediščine. Naprimer, da letošnje leto smo recimo na temo ohranjanja kulturne dediščine izvedli pač tudi na festivalu Lent Art Camp, potem dneve evropske kulturne dediščine in tako naprej. Učenci, dijaki na delavnicah likovno ustvarjajo in pridobivajo veščine pozornega opazovanja, ne vem, naprimer pročeli hiš ali pa podrobnosti na vratih, oknih. In na ta način želimo pri učencih krepiti zavest o pomenu varovanja dediščine. Veliko tudi promoviramo recimo cilje trajnostnega razvoja in pa tudi vse te ostale stvari, ki sem naštel, se pravi kulturno dediščino, človekove pravice in tako naprej. Na naših družbenih omrežjih imamo na Facebook strani imamo se pravi stran za UNESCO mladinsko platformo in pa tudi na naši krovni strani Društva za združene narode, marsikaj objavljamo. Če vas zanima, ste vabljeni, da ste vabljeni, da nam sledite na družbenih omrežjih, sigurno jih boste z lahkoto pač našli. Bi pa še izpostavil, da imamo lasten medij, to je poznavalec, ki stremi k temu, da bi naslavljal teme, ki so v drugih medijih manj izpostavljeni in ki se seveda nanašajo na te stvari, ki sem jih prej opisal. Potem pa imamo eno zanimivo za letos, ravno zaradi tega, ker smo mogli malo prirediti naše dejavnosti, je fotografski natečaj, ki traja do 30. oktobra. Vsi ste vabljeni, da sodelujete oziroma vabljeni so pač mlajši od 12 do 30 let in sicer v kategoriji od 12 do 17 let je glavna nagrada v višini 200 evrov in pa v kategoriji 18 do 29 let je glavna nagrada v višini 300 evrov. Na tem natečaju pa je namen, se pravi, tudi ob obeležitvi 75-letnice OZN in sicer, da udeleženci pošljajo fotografije, ki se nanašajo na izzive sodobnega sveta, se pravi na izzive sodobnega sveta, kot jih vidijo mladi in da skozi fotografije tudi poskušajo sporočiti, kakšen svet si želijo. To je bilo zdaj zelo na kratko. Se pravim, malo je prišlo do zamenjave predstavitve. Če imate še kakšna vprašanja, bolj konkretna, z veseljem odgovorim. Hvala, Luka, za predstavitev. Zdaj na tej točki bi se jaz zahvalila vsem gostom, da ste predstavili svoje delovanje. Mislim, da smo dobili različne poglede o delovanju Slovenije na področjih ciljev trajnostnega razvoja. In pa mislim, da je zdaj čas, da se poslovimo od naših Facebook gledalcev in poslušalcev. Za drugi del pa bomo nadaljevali po prekinitvi.